Gostje so zadeli v vsakem polčasu enkrat, v preostalem času pa so uspešno branili vodstvo. Tekmo je zaznamovalo tudi slabo in razmočeno igrišče. Na takem težkem igrišču je dejansko odločil malenkosti. Jaz moje fanta nima kaj zamer. Res smo se borili celo 90 minut, imeli neke priložnosti. Gosti so pač izkoristili dve, tri priložnosti. Pred tednom dni so sicer krkaši odigrali težko pokalno tekmo v Mariboru, medtem ko so bili nogometaši Gorice prosti, a Novomeščani tega ne jemljajo kot izgovor. Kar nekaj fantov smo počinili za to srečanje, dejansko pa se na igrišču se dejansko ni poznalo. Se smo v 20 minuti res še napadali, se borili, šprintili, celo smo zamenjali napadalce z obrambnim igralcem. Jesenski del prvenstva so krkaši zaključili na 9. mestu lestvice, pred zadnjo uvrščenim moštvom Radomelj pa imajo 7 točk prednosti.